To je že tretja, odkar sem jaz na Defonu, tako da verjetno je to izredno velika čast. Seveda je pa vsaka posebej čast za mene in seveda za to podjetje. Podjetje Defon, ki ga zdaj vodim od 2002. Nekako so vse te obletnice na pet, ne, letos, tako da se vse poklopi. Razen moje starosti. Hvala lepa občini Šentjur za to priznanje, hvala lepa županu, hvala lepa vsem občanom, ki podpirate te uspešne zgodbe. Seveda bi lahko rekel samo, da posvečam to nagrado mojemu očetu, ki je definiral Defon kot uspešno mednarodno podjetje, moje mami, ki bi je podpirala ves ta čas, moje družini, ki podpira mene in seveda Defonovce, ki podpirajo in predvsem me nekako, bi rekel, hudomušno, da me prenašajo z vsemi s mojimi štosi, da smo lahko na konc koncev tako uspešni in tako prepoznavni v svoji inovativnosti. Verjamem, da je ta nova samozavest Slovenije, za razliko mogoče nekaterih, zaslužena in ni kratkotrajna. To mi, ki smo v mednarodnem okolju, zaznavamo bolj realno. Ljudje, ko ste tukaj, pa ne grete tako okoli, pa nimate tukaj mednarodnih stikov, se verjetno čudite, ampak vse to je pridobljeno z ogromnim trudom in neverjetno sposobnostjo. Jaz mislim, da smo Slovenci daleč najbolj sposobni, kar sem jih zaznal. In dejansko je to, kar se zdaj dogaja, samo potrebito. Od podjetniških, kulturnih, seveda športnih uspehov. Tako da temu nimam kaj dodati. Nobenega pametnega nasveta, verjam, da bo to trajalo. Mogoče le namig, sanjate svoje sanje, tako kot jih sanjam sam.